ko pogledaš ta film, si prav, se malo zamisliš, ne, da res koliko mladine se, pa ne da je bila sam košarka, tudi kasneje nisem jaz niti vedel, da je bila in odbojka, in med dvema ognjema, in rokomet, in ne vem, ta tibon, sploh nisem si predstavljal, da je bil šakala sam košarka, tako da velika čast mi je bila, da sem bil tudi jaz član te šakala zgodbe in res dober film in upam, da si bo v čim večjem številu ogledalo ogromno Slovencev. Moram reči, da me impresioniralo, koliko je bilo dodatnih kročkov ob košarki. Ne? Takrat, ko smo mi igrali, nas je zanimala samo košarka. Nismo sploh gledali, koliko je bilo to vključenih učencev v celoten sistem. Lepo je bilo videti film, povrnili so se vsi tisti prelepi spomini na igranje pred polnimi dvoranami. Prvič dobili smo to izkušnjo, kako premagati tremo pred velikim občinstvom in potem šli naprej, ne, v katerikoli panogi. Pač prelepi spomini na tiste finalne tekme in predvsem tudi na vse soigralce, s katerimi sem igral. Ne. Dokumentarni film o šolski košarkarski ligi. Kmalu v kinu.